Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 58. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim sestro Rebeko Kenda, redovnico šolsko sestro, ki je v slovenskem prostoru znana po neutrudnem delu na področju duhovnih vaj, namenjenih predvsem osnovnošolcem. Pot sestre Rebeke se vsaj meni zdi zelo razburljiva. Je pot težkega otroštva, vstopa v samostan v nenavadnih okoliščinah in nato v narekovajih običajnega samostanskega življenja, dokler v nekem obdobju niso začeli okoliški starši prepoznavati njenega talenta in njene zagnanosti. Prosili so jo, če bi z njihovimi otroki preživljala več časa, in tako so se razvile njene čisto svojske duhovne vaje. Te zdaj potekajo že nekaj desetletij in njeni prvi varovanci so zdaj že starši. Zgodba sestre Rebeke je v meni odprla kar nekaj vprašanj in čudenja. Najprej o tem, kako lahko Bog iz tako velike ranjenosti in tako težkega otroštva ustvari tako predano vzgojiteljico. Nato o tem, da je lahko vzgoja, ki se danes sliši tako radikalna, po drugi strani tudi edina normalna. Tako mi postavlja vprašanje, kaj je pri vzgoji sploh zares pomembno. In še tretja dilema, sestra Rebeka živi sama in ne v skupnosti, kamor jo kot redovnico verjetno Bog kliče. Sprašujem se ob tem, kje je meja med ustvarjanjem skupnostjo in usklajevanjem skupnostjo na eni strani in med samostojnim sledenjem svojemu individualnemu ritmu na drugi strani. Koliko delati sam in koliko delati skupaj. Sicer pa naj spregovori kar sestra Rebeka, jaz vas le še povabim na spletno stran letošnjega socialnega tedna, ki bo v letu 2023 potekal na temo, kje smo voditelji. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, sestra Rebeka, dobrodošla v Gorečem grmu. Bogdaj. Dogovarjala sva se že kar daleč nazaj, pa ste rekli ne. Pred septembrom ne in popolnoma vas razumem, zakaj pred septembrom ne. A mene vprašate, zakaj ne? Ja. Ne, sej vas razumem. Koliko? 10 tednov duhovnih vaj, eden devet. Za drugim, ali koliko? Devet. Zadnji še taka krona vsega skupaj, animatorski vikend, ne? Oziroma teden. Ja, to je deveti teden, ja. Roman je za bodoče in sedanji animatorji. Tako je, ja. To je res taka naporna stvar. Koliko ur je vmes med dvema terminoma? 24 ur ali koliko? Ne, ker tisti je najbolj naporen. V soboto, ko so starši, pa da se potem pospravim priprav za novo. Čeprav zdaj leto smo veliko bolj naredili, da že dopoldne zaključimo. Drugač po času tudi spat nisem šla sobote na nedeljo. A res? Ja. Kaj, hiša se pospravlja ali se striže didaktični material ali kaj se dela? Ne, to je vse pripravljeno, hiša je pospravljena, razen da se še enkrat obhod naredi, ampak je treba od akreditacije skupine narediti dogovorce, z voditelji k nove dva prideta, ja, zdaj pa voditelji pridejo že v soboto ali pa že kakšen dan prej tudi, tako da ni treba toliko stvari razlagati in je veliko lažje. A, lepo. Vidim, da optimizirate, ne? Staram se in prelagam na druge. To je pa sploh pomembno, ja. Kako poteka rehabilitacija po takem napornem, bi rekel, poletju 9 tednov praktično neprekinjeno delo? V bistvu najbrž nimate, ne spoštujete nedelje v bistvu, ne? Ne, v tistih 9 tednih. Ne Ampak spoštujem nedelje, tudi še šolsko leto, ne, ker so pa skupine za vikend. Aha. Vsako leto si obljubam, zdaj, ki konc 9. tedna se pa spočijem, a ne? Aha. Samo to mi nikoli ne uspe, ker že začnejo spraševati, da je pa šola za animatorja, kdaj bo to. Aha. In potem jaz sem tiste sorte, da moram se narediti takoj, da ne pozabam. Aha. Sem se pa leto zelo rehabilitirala, ker celo poletje nisem šla na nivo plet in sem potem 14 dni samo plela, kopala in sem se zelo, zelo spočila ob tem. A ste zdaj recimo, ko sva koliko mesec dni potem, že mentalno zmožni reči, drug let gremo spet? Ali še ne? Ja, drugo leto bomo, če Bog da, vse ne vemo, če bomo še živi, a ne? Pa kakšne bodo razmere, ampak mi vedno načrtujemo, kot da bo, tako da imam program narejen do 2. septembra že ves, potem pa videli, kaj se bo dal speljati, kaj ne, smo vedno prilagodljivi. Je pa tudi tako, da sem letos prevzela še 2 ure veruka v župniji, tako da že zaradi tega se ne moram prej vzeti, pa že ponedeljek torek veruk. Zdaj ste na prežganju, ne? Tako. Najdaljša postaja je bil Kanjedol, to je tam nekje kaj med
Colom, Črnim vrhom. Tako, ali to mes, ja, pod Javornikom. Tam nisem bil nikoli, namreč. A ne? Ne. Škoda. Ja. Kakšne spomini so to? To je bil naš, vaša najdaljša postaja, ne? Ja, najdaljša, 17 let. Zdaj sem gor živela, 20 let je bila pa programi. Jaz sem kol ne žalujem z nobeno stvarjo, ker je mim, ker je enostavno bilo tako naporno, da potem nisem več mogla. Aha. Otroci pa še zdaj žalujejo za Kanjem dolom. Zdaj, ko smo na prežganju, je malo bolj. Reče, no, se je podobno Kanjemu dolu. Za katerimi elementi pa najbolj žalujejo? V naravi, da je... Aha. No, to je pa vše že, da smo spet čisto samostojni, pa da, je bolj, da smo bolj skupaj, a ne? Da je bolj mehna hiša, v stični biti z velik samostan in sem videla, da to otrokom ni pasal, da so se zgubili. Ni bilo te skupnost, če so bolj na kupu, se bolj povezujemo med seboj. Torej, po Kanjem dolu ste bili koliko let v stični? Tri sezone, tri? Dve let in pol, tri Aha. poletne sezone. In to je bila edina postaja med Kanjem dolom pa zdaj pred Ganjem? Ja. Te duhovne vaje so take zelo značilne, veliko, ne pozna jih niti veliko staršev, ta promocija v bistvu ne gre zelo na široko po moje, ne? Sploh ne delamo reklame, samo starši med seboj ali otroci med seboj. Od ust do ust se temu reče, ne? Se določene firme imajo tak poslovni model, ne, da lahko samo od ust do ust, ja. Tega ne vem. To ste tak poslovni model. Tudi razvile so se na podoba načina, ne? Čisti iz potrebe, nihče, nikoli niste rekla, jaz pa zdaj hočem, ne? Tak model duhovnik vaj narediti. Ne, ne, sploh ne, to je čisto tako. To je tako, po stopnjah, po stopničkah. Ja, ker pred sem že 10 let tudi na Skovanci, a ne. Tam sem pač v hribe hodila, sem imela slabo srce, sestre sem imela gor vikend, mislim, kot kočo pastirski stane bi uredile za počitnice za sestre in sem gor hodila delat, pa sem zraven rekla otrokam prvi ruku, če kdo hoče, grem v soboto gor, gre z mano, pa je bila polna katera. In ki jih je prišlo 8, pa 10, pa eno oče rekom, pa še jaz pelal jih na ote 10 v katero dal. Potem so pa sami starši rekli, pa zakaj samo en dan, pejte za več dni, pa smo šli 3 dni. In poj, čez 3 leta sem bila predstavljena v Maribor, s neka staršama, bi šli za 3 dni lahko v hribe otroci, pa so rekli, zakaj pa samo za 3 dni, če je tako deleč Maribor in so kar organizirali avtobus in so mi 3 avtobuse za povrstjo vozil. Potem pa še stara ljubezen, ne z Gorenske, je bilo pa že 7 tednov, potem sem se preselila na Primorsko v Ajdovščino, je bilo pa še od tam otroci. Enostavno prvi ruku sem rekla, gre kdo z mano in je bilo. In pa že 8 tednov polnok smo zaključili na Skovanci. Ampak neki more biti, ne, v vas, da vam sledijo, ne, ker to, če kdorkoli tako reče, a gre kdo z mano, to ne greš vedno, ne? Ja, to je pa vedno bilo. Kjerkoli sem bila, sem vedno imela polno otrok v krog. Ne, da bi jih vabila, ne vem zakaj. Mogoče glih zato, ki jih nisem vabila. Otroci so ko muhe. Če jih vabaš, zbežijo in če jih preč podiš, pridejo. Te obletavajo. Ravno te, bi rekel, ne bom rekel bistroumni nesmisli, ampak te obrati misli mi, so mi pri vas zelo, zelo navdihujoči, ker na vzgojo gledate včasih, vem, da imate polno nekih takih obratov, ne vem, da otroku ne dovolite kaj narediti, če ne naredi dovolj dobro, ali kaj že neki taka fora je. Ja, zato, da čuti, da je privilegij delo, ni kazen. Ja. Ja. Delo je vedno privilegij. Čeprav nekak iz prve Mojzesove imamo ta vtis kazni, ne? Ja, to je ne kazen. Sej, Bog ni nikoli kaznoval, ampak povedal je, kakšne bodo posledice. Plet je dejansko težko, trne pa vsad, ruvat ven, jer je zoprno. In tega prej ni bilo, ne, v Edenskem vrtu. Ja. Ampak vendar pa človek je ustvarjen za delo. Zato je najprej v raju postavil človeka v Edenski vrt, da ga bi obdeloval in varoval. Čeprav tam ne bilo treba vrta obdelovati, je bilo vsega dost. Ja. Človek je ustvarjen za delo. Ne? A, to je, tega pa nisem nikoli tako pogledal. Se pravi, da, je, da sta dve vrsti dela na nek način. Tisto v, delo v raju, ker raj, ja, raj moram reči, da nisem še tako razmišljal, da je, avtomatsko sem imel, da je raj brez delje. Ne, se, kaj, se pravi, nebesih bomo delali. Ja, to ne vem. Kdo rad dela, je sigurno tako rada dela. Ali pa se bom takrat spremenila, da nam več uživalo tako v delu. Ker tudi vašim duhovnim vajam se reče, kako se naglasi, Eden. Eden, ja, po Edenskem vrtu. Ja, ja, in kakšna je ta zgodba tega poimenovanja? Jaz nisem nikdar delala nič na svojo pobudo, ne? Vedno drugi. In tudi sem imela občutek vedno, da nič ne znam, da nimam pojma. In smo najprej, ko sem prišla v samostan, so bili tam gospodinski tečaji, je bilo meni logično, da imela te gospodinske tečaje naprej. Že v postulaturi mi je sestra Vendelina strašno zaupala, pustila komplet od jutra do noči dekleta in vezenje, kuhanje in šivanje sem imela pa druge sestre.
Potem sem prišla v Trebne, sem tako nadaljevala, tam ni bilo možnosti kuhanskih opravil in eno leto smo še imeli zašivanje eno sestro, pa je tudi to ni bilo več možno. Duhovnega programa pa nikoli nisem mislila, da bom sposobna vodati. In potem sem prišla na Brezje, sva spet sestro Vendelino imela kuharske tečaje, pač z malim dekletom, je bilo tudi čist malo prostora. In potem sem začela na Skovanci, pa tam ni bilo možnost ne vest, ne kuhati, ne uno. In smo začetka samo v hribe hodili, sploh nismo drugo. Potem pa, ki je bil dež, sem prepodvala zgodbe, zato v tem sem dobro prepodvanju, pa sem prepodvala v Cvetnikov in potem smo 91. leta začeli, tako da je bilo recimo ta prvo v Mariji, v legende o Mariji, naslednjo leto v Frančišku, ki je bilo leto svetega Frančiška, pa tako. Pa je bilo pa treba, ki je bilo vedno več otrok, je naresen program. Tudi, ki nisem zmogla sama, sem v Mariboru prosila mladince, da pridejo pomagati, pa so mi rekla, je Rebeka, to ne gre. Če nas povabiš, da pridemo pomagati, da jasno povej kaj, kako, jaz pa nisem imela pojma, kaj za animatorji početi. Ker nisem imela nobene izkušnje in v bistvu sem mladi sami učili, da je treba en red postaviti in te stvari. Potem sem skušala posnemati Vinko tako bala, on je tudi rekel, dej ti tako za otroke, kot vam je za mlade v Sražišču, pa mi ni šlo, nisem kapirala tega. Zelo mi je bil še Džužak, ampak te, on je tako načitan človek, no red sem tudi precej Džužka pobrala, on je imel zelo red. Ampak nasploh te ta stari jezuiti, ne? Ja. Pater Vital tudi. To je imelo meni zelo všeč vse, ampak sem se čutila popolnoma nesposobno. Po oratoriji spet sem se mi zdel pa preveč tako. Po en sem bili zelo všeč v oratoriji, po drug sem pa ni zdel dost resno. In potem sem tako razmišljala, kako naj pravzaprav vzgajam, sko so me šimfal, pa tako ne smeš delati z otroki, pa tako se ne dela, pa un se ne dela. Ja, kaj se pa dela, za Bog pomagaj. In pa sem rekel, nič, če tako postavim sistem, kot je Bog si zamislil v Edenskem vrtu, pred grehom, sigurno bom falila. Wow. In pa sem škofa Jurija vprašala, kaj pomeni Eden in je rekel, razkošje, izobilje, razsipnost, da ta beseda pomeni. In sem dejansko, da je bilo v tam Edenskem vrtu razkošje, Božje bližine, Bog se je sprihajal v dnevnem vetriču, te pravi Evharistija, molitev, izobilje Božje besede, Bog kar naprej govori, Bog je rekel, Bog je rekel, Bog je rekel, se pravi izobilje Božje besede, sveto pismo, proroška služba in razsipnost Božjega usmiljenja. Bog jo ni kaznoval, ampak je vse povedal, kaj očaka in jim je olajšal, še obleko je dal iz živalske kože, samo da jim bo lažji poj izven Edenskega vrta. In to pa je skupno življenje, ne? Živeti usmiljenje. In pa sem imela, da to so v bistvu krstne obljube, proroška, kraljevska, duhovniška služba in na tem smo pa naredili vse programe, da je tretjina časa za učenje, oznanjevanje, tretjina časa za slavljenje Boga in tretjina časa za skupno življenje. In na tem temeljijo vsi programi. A vi ste v bistvu najprej imela idejo Eden, potem ste pa šli do škofa in potem v bistvu šele utemeljili to vzgojno metodo, ali kako? Ja, tako, razmišljala sem, da bi rada tako, kot je Bog zamislil. Pa sem pa šele začela razmišljati, kako si je zamislil. Ker recimo, ne, men tudi hod na misel v raju obilje hrane, ne? Ker tukaj pa nimate tako obilja hrane, ne? Kar bi rekel, ste zelo... Pa vem, da ni najbrž tudi raj bil obilje hrane, ne? Najbrž sta dobila tako... Je obilje, je obilje. Se vi jamara, kako se zrdijo pri meni otroci. A res? Ja, ja. Veliko tudi hodijo, zato je tako dobra hrana. Tako, ko sem vas poslušal, sem bil pozoran na eno stvar, da ste se zelo, tako, v angleščini se reče trial and error, ne? Učenje s poskusi in napakami. Ja. Moj prejšnji gost, Boštjan Koprivc, je zelo tak človek, ki posluša Božjo besedo in v njej skuša razbrati sporočila in je take zelo močne osebne odločitve ali pa na kjero pozicijo iti ali pa sprejel na podlagi stavka ali dveh Božje besede. Se mi pa zdi, da vi pa, ki ste posvečena osebe, no se on je tudi zdaj stalni diakon, pa da bolj izkustveno, da ne tok iz Božje besede ali kako sprejemate take odločitve. Meni ste tako, ko govorite, kar čutim, da jih s poskušanjem. Ja, jaz ne vem, ane, ker sama ne vem, kako vedno Boga vprašam, kaj misliš. In tudi rečem tako, kakor ti naredi, da bom tako naredila, kot ti hočeš. In potem, če falim, vidim, da falim, če vidim, da ni blagoslova, pa vem, da sem naredila po svoji volji, ne po Božji volji. Pa obrnem stvari, ne. Kaj to pomeni, če vidim, da ni blagoslova? Kaj to pomeni? Ja, vidim, da zarijam na celi črti, da naredim neumnost, da ni, recimo tudi pri otrocih pa je v redu, da so napačne reakcije, ali pa strani staršev, kakorkoli. Vidi se, pa je sprot. Načeloma pa vedno vprašam, če želiš, da naredim tako, nared tako, če želiš. En spovednik vem, kateri rekel, da Bogu žogo na gol mečem. Ne? V bistvu predej so postavim
želim delati, kot ti rečeš, samo zdaj pa jasno se povej, kaj želiš. Ne? Aha, pa imate to, to komunikacijo z Bogom v smislu, da ga kar malo pred zid postavite, ali kaj tako, v smislu, daj mi zdaj le odgovor, kaj pa če ne da? Vedno pokaže, a veliko krat pa tudi samo od sebe pokaže, ker spoh ne mislim, ti se pa še najbolj pogosto. Pa aj, kakšen je primer tega, recimo, da pokaže tako, a imate kakšno tako zgodbo, da je tako? Ja, čist močna zgodba je prav to, ko smo šli z Uskovance, jaz sem mislila v najem vzeti en dom duhovnosti, tam nam je lastnik pač me postavil in mu tednu na cesto, oziroma je take pogoje postavil, da nisem mogla sprejeti in sem potem iskala in sem dobila na Otaležu za 7 tednov po letu najem in sem imela ključe, da se z Uskovance tja preselimo in potem nam je Jeričo iz gori na traktor naložil do ceste, na cesti je kamion čakal. In ko smo prelagali na kamion, sem slišala glas, ne, ampak hočem imeti svojo hišo. In pa smo pač pelali nekaj domov mojem staršem in kamion, kombi skupno skupremo v Ajdošno, k sestram, v Šturje. Noben ni bil zadovoljen, ne moje oče, ne sestre. In sem klicala predstojnico, sem rekla, kaj imam lahko svojo hišo. Je rekla, lahko sam na račune na pomoči. In en teden sem dobila v Kanjem dolu hišo. Kaj pomeni to svojo, da ste jo prav, mislim, kupo prodajno pogodbo? Ne, ampak da smo na svojem, da nismo v podnajemniki nekje, dober, je bila hiša v najemu. Da ste bili tudi vi skrbniki v bistvu to. Sem bila skrbnik hiše, ja. Ja. Se pravi, ne Otalež je kaj, od župnije, ne? Ja, od župnije, ja. In je pač se treba z župnikom dogovarjati, ne? Ne samo dogovarjati, ampak tudi druge skupine bi bile, ne? Ne bila na svojem. Ok, to, da je privilegij tega, da ste... Da vi odločite, če bo kdaj kakšna druga skupina še prišla. Tako, tako. Pa so kdaj tudi hodile kakšna druga skupina? Parkrat smo skavte sprejeli, potem pa ne več, ker nisem bila zadovoljna z neredom. Pa smo pa itak vse polno imeli. Pač k nam lahko pride tisti, ki drži se tudi sam reda in ne razbija po hiši in se drži krščanstva, no? Na krščanskih načel. Recimo ne pustim kadit noter, ne pustim alkohola noter, ne pustim hrane v spalance, pa take stvari. In če se tega ne drži, pač ima več vstopa. Krščansko. Meni se di to, da to spada, to mi je zanimiva debata, a to spada v krščanstvo, ali spada v nek, v bistvu, obče človeški, ne, iskanje ritma, ne. Ja, kaj je obče človeško, je danes že tako, ne, danes je obče človeško že gejostvo, recimo. Tako, da se nam je malo zameglil, ne, in se je bolj zdržati. Adam pa Eva sasegla po sadu spoznanja, danes pa že sekajo to drevo, ne, pa veje lomijo. To je dobra prispodoba, nisem je še slišal, mi je všečijo. Ne, ne samo, da kukamo v te pandorine skrinice, ampak jih celo nepovratno podiramo. Ja. Glih ta red ste omenili, no, se mi zdi red v vsem, ne? V spanju, v prehrani, v... Kakšen je vaš odnos do tega reda? To je osnova. Bog prednje svet ustvaril in naredil red. Je naredil iz kaosa kozmos. In potem je začel ustvarjati stvari. Dan, noč, morje, kje vode sem tja, postavo jasne meje in otroci to vemo iz pedagogike in psihologije, da zelo, zelo potrebujejo jasne meje, da se čutijo varne. To je prva stvar, postaviti jasne meje, druga stvar je odlagati potrebe, lej, vse imate tukaj, samo tega pa ne, a ne? Odloži potrebo in tretja stvar je fizičen napor, a ne? Delati. To so kot neka tri načela vašega vzgojnega pristopa na nek način. Ja, samo to ni samo moje, to je že Žorž učil, to je splošno, a ne, pravilo. Ja. Za normalno vzgojo so te tri stvari potrebne. Recimo vemo, da on stok jamarajo, da jamarmo, da nimajo sočutja razvitega, empatije, ne more biti, če se navti odlagati potreb. A ne, z odlaganje potrebe, potreb človek razvije sočutje. Pa če verjamejo ali pa ne, ampak tako je. Danes mora pa otrok dobiti tist trenutek, ko se zmisel, glih ni dolg, ker je ena mama name kričala, da otrok mora takrat, da bo zgubil vero, ker ne dobi tist trenutek, ko si želi vse, ne? Da mora počakati, ampak potem se pa zgražamo, da ena dekalca v domu nemoglih matretira starega človeka. Nima sočutja razvitka, ker je vedno dobila vse, kar je hotla. To mi je zanimivo skozi sadove gledati. Ne? Vi ste zdaj rekla, odlaganje potreb vodi v sočutje. Ja. Če ne odlagamo potreb, se sočutje ne bo razvilo. Ne? Tako je. Kaj pa drugi dve stvari, se pravi red, pa fizično fizičen delo? Napor, zato kakšen pa dons... Kakšen sad ima? Ja, sad ima zdravega človeka. Fizično in mentalno zdravega. Se kako dons poudarjajo šport, pa telovadbo, pa ne, pa gremo pa v jogo, ne, ker ni fizičnega napora. Pa kako pretirave pa je športom. Ampak šport lahko za silo nadomesti fizično delo, ampak to je samo nek nadomestek. V resnič pa človek potrebuje, ker je tako ustvarjen, da potrebuje fizičen napor, da je zdrav. Fizično in mentalno zdrav, ne? In duhovno zdrav.
Vem, kako propagirajo zdaj, da je treba teč, pa je treba ne kaj vse. Ne? Fizični napor pa kaj sva še rekla, poj, red pa itak, red zdržuje svet, kako danes vsi jamarajo, da ni časa. Časa se ne da spremeniti, 24 ur na dan, ga pa lahko prelisičimo z redom. Če imaš red, se naredi stokrat več vsega. Se spomnim, ki mi je enkrat še potrebna, sem bila čist mlada nunca, eno vprašala, rekla, sestra, kako zmorete toliko narediti? Sem rekla, zato, ko imam red, ker veliko spim, pa veliko molam. Spet je na vaša, ne? Ja. Nasprotje, ne? Veliko naredim, ker veliko spim, ne? Ja, in veliko molam in veliko jem, ja. Tako. Se pravi, ne ostane veliko časa za del, ne? Ja, ampak je hitro narejen. Ja. Mi je pa to tudi zanimivo in na nek način vedno bilo tako vprašanje, ker sem vas, ko sem vas večkrat poslušal in uživo in na intervjujih, vi ste te tri stvari zelo močno dobili v svoji domači vzgoji, ne? Ste pa po drugi strani še posebej odnos do očeta, omente kot človeka, ki je te stvari imel zelo poštimane in zelo spoštovanjem govorite o njem, ampak na drugi strani tako poveste kakšno stvar, tako se mi zdi med vrsticami kot tega res ni prav delo. Kakšna je bila ta domača vzgoja za tiste poslušalce, ki vas še ne poznajo, pa kako vas je oblikovala? Ja, jaz mislim, da vsaka vzgoja je v paketu. A ne? Kot so preomenila, sem ogromen dobrega dobila, so pa zelo težke stvari bile tudi zraven. In mogoče ravno zaradi te izkušnje, tudi zelo težkih stvari, razumem otroke, ki so drugačni in jim vedno poudarjam, lej, ne govoriti, ne morem, ker je doma tako. Do 14. leta so imeli starše besedo, naprej pa si odločen sam naredi. In dan se toliko bolj, ker je možnosti vseh sort terapij pa vsega tega, kar takrat ni bilo. Takrat recimo, še če sem skup padala zaradi strahu, zaradi hudih stvari doma, ki so iz šole pa je očeta opozoril, da nekaj ni v redu, da toliko skup padam, je potem na mamo kričal, vpričal mene, mene nič ne rekel, ampak na mamo kričal, da norca v hiš ne bo gledal in če še kdaj sliš, ki taga me raj ubije, kot da bi norcev, ki jih gledal. Ne? Ker se ni vedela, to psiha. A ne? Ali pa recimo sem od teh strahov do tretjega leta, do tretjega razreda poslom učila in meni je bila živa mora, zjutraj se zbudite, spet mokra posla, ki me je mama tako pretepala zaradi tega. Se ni vedela, to psiha. Ne? Dan se pa ve in se lahko pomaga otroku. Ampak vi v tej vzgoji res poveste take grozne stvari in tukaj imam dve misli, ki se mi zdi, da mnogo poslušalcev na tak ali drugačen način zaradi teh stvari trpi. Po en stran nam občutek, da ste res sposobni bili to odpustiti tiste stvari, ki niso bile v redu, in po drugi strani tudi, da ste zmogli iti čez to, da niste ujetnica tega. Zato, ker mnogi rečejo, lej, oče je bil alkoholik, jaz imam to stigmo, nosim zdaj celo življenje, to rano zdaj nosim celo življenje in to se ne da kaj dosti spremeniti. Ne? Vi pa se mi zdi, da ste tako zvozili često. Ja, ker vidim, jaz recimo do 20. leta ali pa še do 25. se sploh nisem zavedala, da je doma kaj narobe, ker smo bili tako zaprta družina, da sploh nismo druga videli. A ne? Nismo imeli nobenih socialnih stikov z drugimi. Kaj, recimo, a si prav predstavljam, da nihče ni vam prišel na obisk? Ne, ker so se očeta bal. Okay. Nismo imeli obiskov. Tudi družine, če je bilo ene par družin, je bilo tako, da so en čas recimo na obisk prišli, pa oče imel svojo družbo za kvartanje, ampak nismo sploh se pogovarjali. Recimo jaz do šole nisem drugih otrok poznala in sem prišla v šolo, sem se izredno bala sošolcev in če mi kdo kaj rekel, sem ga udarila in pa sem postala srčen pretepač, ne? Ker če sem tepla, sošolce sem dal mir, ker sem se tako bala otrok. Navajeni ste pa bili, da imate mir, ne? Ja, doma je bila pa absolutno tišina. Ker je očemo slabe živce in če je bil doma, no se ga veliko ni bilo, je mogla biti pa polna tišina. Ampak, lej. No, ampak to je res globoka, se mi zdi, kako se temu reče? Travma ali kaj se temu reče? Ja, ne vem, samo jaz pa vidim, da če ne bi tako gor zrasla, ne bi danes mogla ga imeti teh programov. Recimo, sem se naučila vztrajnosti, nikoli popustiti, nikoli odnehati, ker danes je redka vrlina, ne? Tudi fizičen napor do skrajnosti prenesti. Recimo, se spomnim, sem imela vnetje slepiča, po enem mesecu, en mesec po operaciji ne bi smela telovaditi in doma smo delali plato in sem od jutra do večera metala v mešalc in sem je tema delala od bolečin in sem prosila mamo, če grem lahko ležati. Je rekla, ko bo plata gotova, bo šla ležati. A ne, sem se naučila prenašati tudi bolečino, kar mi zelo prav pride. Ja, ne, zanimivo je, da ste zdaj super čist v redu, ampak najbrž pa ne bi svetovali staršem, da ne imajo tako ne, vzgojo. Ne. In vedno to pa sam za vas delovala taka vzgoja ali bi za vse, mislim, tega ne štekam pol čist dobro, ne? Jaz se čudim, kako je to recimo spoh staršem uspel, da smo zrasli normalni. Mislim, da je mogel biti zadej nekdo, ki je ogromno molil. Se pa stalno pri otrocih iščem vzorce, kako
dosež pri otrocih, da bi toliko bili ustvarjalni, pa toliko znali, kot smo mi, da bi se toliko naučili, kot sem se jaz lahko naučila doma, brez kričanja, brez pretepanja, brez poniževanja. Zlorab na nek način, ne? Ja, zlorab, ja. Pa preklinjanja, no? Da preklinjala nikoli nisem. Ampak, recimo, meni je bilo najhuj, bolj kot fizično, pa to preklinjanje očetovo, ne? Ki me je hudič upošilal. Jaz sem imela zelo močno domišljijo in če je rekel, hudič te vzel, pa hudič opomš, sem imela prvič občutek, da je hudič moj oče, če sem njega opomš, drugič pa, da bo prišel hudič in me bo odnesel. Tega sem se blazno bala. Mm-hmm. To je bilo v bistvu najhujša travma, ne toliko, recimo, fizično, ne? Niti delo naporno, niti no, oče nas ni pretepal. Ne? To je tudi ta vaša religioznost. Tudi v enem intervju ste rekli, da ste čutili, da Bog obstaja, zato ker se je toliko jasno ni smelo njen govoriti. Ne? Se pravi, če se toliko jasno o kakšni stvari, spet en vaš obrat. Ja. Če se toliko jasno o kakšni stvari ne sme govoriti, potem ta stvar zihar obstaja. Drugač ja. Bi pač spustili, pa bi se lahko govorili, če ne obstaja, itak nija. Ne? Ja. In tudi zdaj, ko ste govorili o hudiču, a ne? Je oče to resno mislil ali je to kar tako rekel? Se pravi, je on tudi verjel v hudiča? No, se to je meni bilo. Zakaj govori, da ni Boga? Hudič me pošilja, se pravi, da verjame, da hudič je in če hudič je, tudi Bog je. A ne? Ja. Je pa recimo tudi to ena zelo lepa očetova stvar, on je čudovito pripovedoval pravljice, kadar je bil dobre vole. A ne? To imate tudi po njem. Ja, on je igralec, a ne? In je čudovito pripovedoval in je pripovedoval o čarovnicah, o palčkih, vse in takrat se je vedno smejal. In so sem vedela, da čarovnic pa palčkov ni. Aha. A ne, za Boga se pa nismajo. Se pravi, ste dejansko po neverbalni komunikaciji vi primarno vero, da Bog obstaja. Ja. Kaj se kaj. Kakšna je bila pa neverbalna komunikacija, ko je o Bogu govoril? Neverbalna, ne vem. Sej, z nami recimo z otroki ni govoril. Recimo z mamo sta se to kregala, ne? Aha. Če je mama kdaj reka, gremo hmaš, pa te stvari, ja, pa, ja. Pa ogen v streh. Niti ne vem kaj, sem pa sem ti skričanje slišala. Ma to je tudi, če kasne imel, vem, ko sva že sestro študirale. No, sej, kričanje je bila neverbalna komunikacija. A kričanje je neverbalna komunikacija? Ja, je, ne, ker je tom glasu, ne? A ja, tom glasu, ja. No, recimo, sva vedno rekle, pa je kasnej sestra imela več stika na faksu, pa to ne nama pisati, ker oče so pošto kontrolira, ne? Pa je prišla kartica vesela aleluja za veliko noč, ne? In je oče to kričal, je rekel, ali ste iste kot kristjani, pa narkomani ste isto, ne? Kristjani aleluja, oni pa iglo, ne? To je on enačil. Ja, opet za ljudstvo, ne? Ja. Religija. Ja, ja. Dajte mi razložiti, kako je pol to Bog, če si kot človek ranljiv, preboden, ranjen, a ne, Bog lahko tukaj not vstopi kot zdravilec, a ne? Če si ti vas gladek pa spoliran, tam ne more, a ne, tam se kar odbije, ne? Ampak kako je pri vas vstopil v te rane, da je pol to pretransformiral, da je iz tega pritekla kri in voda, da ste pol iz tega ven pobrali ta dober, pa se ta slabega nekako losal, pa to ta vzgojni pristop nekako oblikoval, ki je res edinstven v Sloveniji. No, to je itak, da Bog lahko stopa samo preko rane, se vidi že iz te prilike v vinski trti. A ne more biti kri pri trti in pri onmo, da se pretaka, ne? Kjer ni rane, ker ni krvi, ne more biti. Jaz sem prepričana, verjetno, kam prišla v goru nebesa, da bom videla, kdo vse je molil zame. To je čista milost. Aha. To je čista milost. Se so obe sestro verne, brez vsega, ne? Reciva temu, da ste vi bila deležna ene vzgoje, ki ni bila v redu v večini ali pa v enih delih. Zdaj pa imate drugo vzgojo, za katero verjamete, da je na nek način edina prava. Se prav strinjava, da verjamete ja, v to. Ja, ja. A je to bilo padec z konja, da se je to spremenil, ali ste to postopoma odmetavali, tako kot ste rekli, so takrat sem še tepla otroke, pol sem zabluzila, a se je to skozi leta tako premo čistilo, premo so razmerno čistilo, ali ste z konja padel pa odkrili? Velik takih sprot injekcij, če smem reči, je Bog dal, da sem videla recimo en tak prvi, ter takih stvari se drugače javno nagovorim, pa recimo, jaz sem uhajala od doma k maši že, ki je v prvem, drugem razredu, ne? In ko sem v drugem razredu, sem videla, da hodijo tam spredje, bila še obhajilna miza, pa nisem vedela, kaj to je, da hodijo spredje in tudi mlajši od mene in da poklekna in pojem župnik nekaj da, za jaz, lačna sem bila pa vedno, ne? In sem dvakrat tudi ja šla tja spredje in sem tako naredila kot drugi, v bistvu sem dobila dvakrat obhajilo. In potem v tretjem razredu je oče dovolil, da greva eno leto sestro k veruku, tok da greva k obhajilu pa k birmi, verjetno se je mama to izpogajala z njim, ne vem, kako je to bilo. V glavnem, potem sva tam hodila redno k veruku in po veruku na je sestra in naredovnica bila pripravljala na obhajilo in spoved in je razlagala o malem, velikem ali smrtnem grehu in božji rob. In je rekla, božji rob pa je, če
prejmemo nevredno obhajilo. In meni je takrat kapnil, da sem jaz dvakrat šla nevredno obhajilo. In nisem upala nikomor povedati, sem šla poj v cerku in sem tam zadaj pri krstilnem kamnu, tistem zažegnat vodo, stala in tok jokala sem, ka tega pris nisem hotla, da Boga do roba, jaz mislim, da je Božji rob, da Boga do roba ziziš. Ne? In sem res tok jokala, tam je bilo tako hudo, in sem takrat prvič slišala Jezusov glas, ne, rekel, nič nisi naredila narobe, prišel sem k tebi, ker sem vedel, da me rabaš. Vi ste pol kaj v tretjem razredu že slišali Jezusov glas? Ja, ja, in to je bilo pa je meni jasno, takrat, da ljudje čist drugače Boga gledajo kot v resnici. Jaz sem da to res, da je Bog je usmiljen, da je Bog dober, da Bog ve, da ga potrebujem. In zato tudi nisem imela nikoli, to rečejo podoba očeta, podoba Boga. Jaz sem imela, da je moj oče čist nekaj druga kot pa Bog. Ma sem tudi očeta zelo rada imela. Ker v bistvu vse te stvari, ki jih zdaj z otroki delam, sem v glavnem dobila od njega. Od igr, do petja, do zgodb. A ne? Nam je tudi dal ogromno možnosti, nam finančno recimo, čeprav so, je bilo za takratne razmere, smo bili zelo bogati, častalo oba dva direktorja, ne? Ampak nam niso dejali denarja, smo mogli se zaslužiti. Ampak oba starša sta bila direktorja. Ja, mama je bila prej računovodja, pa je bila tam v Merkurju, prta glavnih, oče je bil pa prej direktor Delovske univerze 20 let v Radovalci, pa direktor gledališča na Jesenicah. In je že kot direktor Delovske univerze imel gledališko skupino in sem lahko zraven hodila musko vrtet, sem hodila z njim predavalance kurt, kjer direktor kuri predavalance, a ne, in sem lahko premok nosila, sem se naučila tudi te, tako kurt recimo sem se naučila, a ne, kot 6-7 let na trok. Ponižne drže tudi, ne? Ja. Tako da, direktorja. Ja, ja. Voditelj, služeči vodja, no? Ja, tako ja. Tako da nič komunisti so pa tako. A ne? On je imel krščanske vrednote veliko bolj kot mama. Pa sem plakate raznašala po celi občini, sem sponjam z Radolce tudi do Bohinja vozila. Ne? Tako da sem tudi kondicijo dobivala pa vse te stvari. A to za plačilo ali to ste mogli? Ja, ja, minimalno plačilo, ampak ja, je bilo. In s tem sem si pa tudi lahko knjige pa zvezke kupila. Pa ribe sem hodila nabirati na plantaže in je oče prič na apelo sestro, pa so pa same s kolesem hodile na rsje. In če sem napravil 100 kil na dan, si v dveh tednih zaslužil za celo leto za šolo. Ne? Tako da sem imela ogromno možnosti, kar malo zdo nima. Ne? Kako da ste bila že v otroštvu tako močno religiozna, glede na to, da ni bilo nobenih spodbud? Nekdo je molil, ko sem že rekla dvakrat, ne vem zakaj. In pa so recimo šle sestro v prvom obhajilu, jaz na tretji, ona četrti razred, v samostanu je to bilo, tudi mende sestre niso smeli vedeti, čigava otroka sta, sam so vedle, verjeten. In potem nam je stara mama dala za obhajilo molitvenik tak mali in jaz sem dobila črnga, ona prdečga. In sem takrat pripričana, Bog ima mene rajš kot sestro, ker črna barva je barva cerkve, rdeče pa barva komunistov. Tako, vedno sem iskala, kdo ima rajši. Ne? No in so molitvenika se naučile roženvenc in so takrat naprej vsak dan roženvenc molile. In pa so čele hmaš hora. To ste mogli tudi neke žrtve ful delati, ne? Ali kaj ste že govorila med filmi, ali kako je že bilo? A ja, ti pa niso bile žrtve. Ja, pa, ja, sem to ni bilo žrtvo. Oče je odločil, kdaj gremo gledati televizijo, nismo smeli kar tako, da psami. Kakšne kriminalke pa to je, da ni bilo nič pokvarjenega. Zelo pazil na to, da imamo kaj pokvarjenega gledali pa slabega. In pa, ki je bilo najbolj napeto, jaz sem enostavno ne žrtom, ampak čutila sem, da moram iti molt. Ne? In sem šla sred ven. Zdaj prevzetosti s to zgodbo? Ali? Ne, ne, ne. Da me Bog, kot jaz sem temu rekla, da mi tiši molt. No? In sem ustala in sem šla ven, ker je bilo absolutno nedovoljeno, da bi ustal pa šuvan, ne? Če je oče rekel film gledati, je bilo treba film gledati. Ampak njemu se pa, ki je bilo napeto, ni ljubil ustati. Mislim, da me je zato takrat Bog poklical, ker takrat sem imela mir. Takrat sigur ni bilo nevarnosti, da bo oče gor prišel. In sem lahko v miru molila roženvenc. Tudi mene je zanimalo, kaj je bilo naprej v filmu. Ampak oče takrat sem za tulu, kam pa gre, mama je pa rekla, prašajo. Ni hotel tudi ono ustati od filma. Ne? Njemu se pa tudi ni ljubil in sem lahko šla gor, pa sem imela mir za roženvenc moliti. Tudi mama ni vedela v bistvu. Mama se ni brigala tako za nas. Kakšne nore stvari. Pa saj imamo vsi iz vzgoje iz tistih časov kakšne take izkušnje, ki so zdaj svetlobna leta stran od paradigme. Ne? Ja, tudi jaz ne vem, zakaj sem to počela. Tudi, recimo, zakaj dva otroka hodita ob 6 zjutraj maš. Takrat so starši spal. In to se dal, ker je bil red pri hiši. A ne? Jaz sem med tednem očeta zbujila ob 6:30, pa mu zajtrk preštimala ob nedeljah ob 7:00. In ni preostal, ne? Čeprav danes gledam, da je bilo to neke vrste zloraba, ne, ker je potreboval tisto mojo nežnost, on nam nikoli ni nežnost izkazval. Ja. Ampak na ta način, ki sem pa jaz mogla pred uspalanco ga polubiti na čelo, mu reče, oče, ure 6:30, zajtrk je pripravljen, je dobil tisto svojo porcijo nežnosti. Ne.
A to je bilo prav v bistvu protokol definiran? Ja, ja. Tako da vem, da enkrat sem zaspala, sem prav pozno prišla domov, sem že v srednjo šolo hodila, bila sem šla tist na teološko poslušati tista teološka predavanja in pa je vlak ni v leseh ustavil in sem žirovance peš šla domov 10 kilometrov, sem prišla ob 3 in zjutraj sem zaspala in je prišel 2 minute čez 6:30 in je kričal ko zmešan, da taga pankrtana v hiži gledal, kot ko dolg spi. Ampak v resnici pa v sobi čakal, da ga pridem zbuditi, ne? Se je delal, da spi vedno. In pa takrat sem tako sprejemala. Kako pa sedanjo vzgojo vidite? Tako bi rekel, da večina jo tako na prvo žogo vidi kot pokvarjeno. Kot, ne? Ampak kad te svoje zgodbice govorite, me tako preveva misel, da najbrž imate mnenje, pa mi zdaj vi ovršte ali pa potrdite, da je bila vzgoja skozi bolj ali manj enak pokvarjena. Ja, tudi ko danes otroke gledam, vidim, da marsikakšne zlorabe so mnogo hujše. Meni osebno se zdi hujša zloraba, če otroku ne pustijo nič delati, ker se nič nauči za življenje. Če otroku vse dajo, ker se ne bo naučil z denarjem pa na skromno živeti. To se mi zdijo veliko hujše zlorabe. Čeprav danes rečejo, da je to ljubezen pa usmiljenje, ma ne, to je zloraba otrok. Kaj pa doktrine vzgojene, v katerih se najmanj strinjate? To, da otroku dej čim več, kar mu lahko, to najbrž nobena vzgojna doktrina sedanja ne govori, ne? Ja, pa ravno v krščanskih krogih je tega ogromno. A res? Zelo ogromno. Otrok mora dobiti tisto, kar želi, drugače bo zgubil vero, drugače, to je ljubezen. Pa tudi letos polet me je noče. V torek je prišel pogledati, če je vse v redu, po otroku, da ga bo domov odpelal, in ne povem, da nimam ljubezni do otroka, ker želim, da otrok vztraja. A je dejansko hodil starši gor kontrolirati, ali kaj? To je bil letos po dolgih letih prvič. Se je že enkrat zgodil še v Kanjem dolu, da je mamica 10-letno punčko tam z Krasa prišla preveriti, če smo jo ritko obrisali 10-letni. Pa reka, se sem vela, da je na te ritke obrisali, ko gre kakat, pa je odpeljala domov. Vse sort smo doživeli. Zelo zanimiva mi je bila pa tudi zgodba, kako ste prišli k šolskim sestram, ker šolske sestre imajo točno to karizmo, ne? Ampak vi, če sem jaz prav razumel to zgodbo, niste prišli k šolskim sestram zato, ker hočete vzgajati otroke. Ne, ne ker nisem vedela, da sestre sploh vzgajajo otroke. Jaz sem bila prepričana, da mu stala v vrtcu, v službo sem šla, ker je oče zahteval, ni postojič študirati, ker je rekel, da v Ljubljan mladina hod v cerku in da še je začela v cerku hodati. Ni vedel, ne, sploh, da v cerku hodam. V resnici lahko mislim, da to zade je zato, da sem bila doma, da sem za braca skrbela naprej. Mu tako čele 6 let, ampak no, na konc prvega leta službe, ko sem šla hmaš, vedno sem po obhajilu molila tisto molitev, Jezus, daj se mojem srcem ljubiš, to, kot tudi otroke zdaj učimo. Ne? In nisem pa nikoli razmišljala, kaj to pomeni. Jaz sem bila to naučena in sem to drdrala. Ma, ko sem prišla tistega stavka, želim te ljubiti kot Marija, sem zaslišala glas, ne, če bi imela rada kot Marija, bi šla v samostan. Halo? Sploh nisem vedela, da samostani obstajajo. In če sem že poje razmišljala, kaj je to samostan? Kaj, res niste vedeli samostani? Ne. A to ni del, ne vem, če ste... Pa tam so bile v redovcu sestre, ampak so bile v civil, nisem vedela, da je to samostan. Sem mislila, da pač rečejo tistem ženskem zruto sestre, a ne? Sem poznala samo z kakšnih filmov, z kakšnih zgodb, da so te samostani, kot recimo Matiček, tam pri Matičku reče baronica, odslej bo moj prebival še pri Nunah v Velesovem, pa reče baron, poje, a to sem pripravljena storiti. To sem imela, to srednjeveško podobo v samostanih in sem mislila, če gremo v samostan, da pač nekaj noter zaprta in nadijo. In poje, ko nisem imela miru, sem pisala na ognišče, ma sem se zlagala, da bi rada šla v samostan, ker nisem hotla iti, ne? In je Bole takoj poslal tisto knjižico, Gospod, ki je stanuje, še vsi samostani upisani in je Bog poskrbel, da je bilo to tist teden, ki sem imela v službi dopoldansko izmeno, da sem prestregla pošto, ker oče je hodil ob enih domov, jaz pa pol enih tist teden službe in mi je vso pošto prebrsko drugače, ne? Da sem pa je sama tisto dobila in sem videla, da to ni zame, kar sem brala in sem sam spravila. Pa še nisem imela miru, sem še šla brat in pa sem rekel, ok, se mi tak ne bodo sprejeli in sem izbrala sestre, ki so se mi zdele v Ljubljan. Salezijanke mi bo všeč vpis, ampak so bile na Bledu, preblis, nisem imela sošolske uradolca, ne. Pa je Marine sem bila všeč vpis, ampak je na Dobrovi, nisem ti vedela, kje to je, ko ne pride na Dobrovo, pisati pisma pa nisem bila sposobna, ne. In sem mogla, da je v Ljubljani, pa je so ostale, da z otroki delajo šolske, pa to. In pa je, ki ja pridem na Dolničarjo, 4 bil naslov in tam se meniše. In pa mi je rekla na branju, kaj pa išeš? Sem rekla, sestra, ma klej se meniše, je rekel, vse so z sestra noter krpet, ne. In pa je me unapelala, ki je na provincialno, je še zelo rekla, to moraš in na provincialno, provincialki, sem rekla, kaj pa je to, sploh nisem rekla, da je to predstojnica, karkol. In pa je bila takrat sestra Vendelina, provincialka, je zapisala moj naslov in je rekla, da se naslednji četrtek spet uglasim. Ma, jaz sem se bala, če znam uglasila, ki je imela moj naslov, da je pisala, da mu da v oče dobu. In zato sem šla spet naslednji četrtek, ne.
In potem so rekli, da še en let v službi ostanem, tako da sem bila 2 leti v službi. Pa sem šla, in takrat sem naredila križ čez otroke, čez vse. Sem rekla, dobro, Bog, če hočeš, pač pustim otroke pa vse. In je 100-kratno povrnil, 1000-kratno. Ja, v številu. Ja, otrok, vzgojnih, ja. V številu vzgojnih aktivnosti. Ja. To mi še ne da miru pri tej vaši vzgoji, pa pol tudi pri metodi. Iz vaše primarne vzgoje nič niste omenjali ljubeznivosti. Jaz pa verjamem, da ljubeznivost je pa nekaj, kar ste zdaj dodali v svojo vzgojo, ne? V svoj vzgojni pristop na teh duhovnih vajah. Ne? Kako ste sploh prišli do te ljubeznivosti, če ste, in kako bi jo zdaj definirala, ne? Ker tukaj imamo zdaj koncept rahločutnosti, pa pol imamo različne te nijanse, bi rekel, razvajanja, pa raz, kako že vi rečete v ni besedi? Ne, kaj mislite? Da je razvajanje negativno. A je crkljanje pa pozitivno? Crkljanje pa pozitivno. Ja, crkljat pomeni otroka v naročje vzeti, pa ga objeti, pa biti nežen z njim. Nežnost je dobro, razvajen pa pomeni, da ni navajen. Tudi jaz sem pojensten razvajen, jaz sem razvajena s tišino, ne prenesem hrupa. Ne. Če jaz sr nis navajen, tam si razvajen. Tako je. Jaz je kaj ljubeznivost? Ne? Ste razvajenost je v bistvu odsotnost reda, ne? Odsotnost sposobnosti nekaj prenesti, nekaj narediti, živeti nekaj, ne? A je ljubeznivost vam vrednota? Ali vam je sam zdaj ljubeznivost vrednota? Je spet drugo. Je drugo. Zdaj, zame ljubeznivost skor podobno prijaznosti. Ne? In to je neka zunanja vrednota. Moja mama je bila zelo ljubezniva, ko so bili drugi ljudje zraven. Tako da sploh niso vedeli, kaj se doma dogaja. Ne? Ona je bila sposobna, recimo me teps, pa je bil telefon, pa je bila vsa ljubezniva na telefon, ki vloži telefon je naprej tepla. Ne? To je zame ljubeznivost. In zato sem mogoče tako proti prijaznosti, ker je ta zunanjost in tudi svetopismo vedno prav. Ne? Prijaznosti so polna njihova usta, za hrtom pa se skrivajo nabrušeni meči. Ok, ampak vse crkljanje je tudi zunanja reč, ne? Ne, to je pa nežnost, ki otrok potrebuje. Prijaznost je lahko, se recimo kot prodajalec moraš biti prijazen, službenc moraš biti prijazen, je se tudi prijazna do staršev, ko pridete. A ne? Tudi otrok se trudim biti prijazna, ampak da ni samo na zunaj. Meni je bolj beseda dobrota, da si dober, ne da je samo ena prijaznost, imam bolj kot zunanji izraz. Ljubeznivost tudi. A ne? Je prav, da smo ljubeznivi, ima tako. Ne? Kaj je v srcu, je pa bolj usmiljenje, pa dobrota. Kaj je te lastnosti za Jezusa? Ne? Je dober, usmiljen, pravičen, krotek in srca ponižen. Nikjer napiše, da je bil Jezus prijazen ali pa ljubezniv. Zdaj pa, kar tiče mojega odnosa do otrok, nisem imela nikoli problema, posebej ne do majčkanih. Vedno sem jih lahko crklala, objela, popestvala, sem bila dobra z njimi, to mi ni bil nikoli problem. Problem je bil že do pubertetnikov, še huj mi je bil pa vedno odnos do odraslih, to sem se pa vedno zelo, zelo bala in sem velik molila, da mi Bog pomaga čez it. Tudi sem hodila na en seminar, delo z odraslimi, pa po 1-2 leta neke terapije, da sem se naučila roko dati pa oči pogledati, ker tega nisem bila sposobna. To v vrtcu, ko sem delala, ko sem tako rada delala, ampak imeti sestanek za starše, to je bila zame taka travma, jaz sem bruhala prejšnji dan ne, od groze, da mogla z odraslimi govoriti. O česa mislite, da je to prišlo? Ja, to verjetno od doma, ne? Pa tudi nasplošno do odraslih od doma, sem imela pa tudi pri 6 letih eno težko izkušnjo z enim pedofilom. Tako da mislim tudi za to prijaznost, če bolj on je bil zelo prijazen. Ne? Ja. In potem je oče kričal name, če sem se ga res dotaknila, pa to... Pa me pa pelil na policijo, ko so ga dobil, da pogledam, bi rekel, ni se treba bati ga, sam pogledaj, če je res ta prav, ni ta prav. Pa sem smizla, on je bil prijazen z mano, ti pa kričiš, da se tebe bojim, ne njega. Ne? In potem sem začutila, da se moram bati prijaznih ljudi, ne? Ne tistih, ki kričijo name. Zato vedno sem lažje delala z ljudmi, ki so bili grobi, ki sem tega navajena, nisla pa vajena. Onga, ne? Predelati je bilo treba te stvari. Kaj želite zdaj dati otrokom iz tega paketa poleg crkljanja? Ki ga, čeprav razumem, je kot neka hrana, določeno število kalorij nežnosti je vsak rab. Tako, otroci zelo rabijo. Pa še kaj, ne, najbrž od teh. A veste, red jaz doživljam kot vse neko omejevanje potrebno, ampak vendarle ne, neko omejevanje. Odlaganje potreb je tudi nekaj tako, kar ni lahko narediti. Ne? Kaj pa od tega, poleg crkljanja, kar godi? Obvezno Božjo besedo, to sem menila, da je v Edenskem vrtu, da vse, kar delamo, delamo v skladu z Božjo besedo. To se mi zdi ta pot evangelizacije, danes še toliko bolj nujna, ker toliko različnih informacij, pa otroci sploh ne ve več, kaj je prav, kaj ni prav. Ne? Da jim damo en tak trden temelj za življenje naprej, kaj je prav, kaj ni prav, in ne, da jim jaz povem, ampak da se naučijo iz Božje besede ven razbrati, kaj je prav, kaj ni prav. Ja. In da vejo, da tam dobijo resnico. Se prav sposobnost branja Božje besede in
poslušanja in komuniciranja z Bogom. Tako. Zato mora recimo zjutraj, pri jutrni molitvi, vedno preberemo tist evangelski odlomka v tist dan tema in ko ga poslušamo, so odmevi. In odmevi tako, da otrok mora povedati besedo, ki se jo zapomnil, in prošnjo na to besedo. In če pove nekaj druga, rečemo ne, ker nismo, rekel, po človeško usmiljeni, vse, kar otrok reče, dober. Ne, na to. In ko posluša, animatorji morajo obvezno povedati, da se dobijo vzorc otroci od animatorjev, kako Božjo besedo prenese vsakdanje življenje. Pa so pa še kateheze, pa igre, pa vse te stvari. To je ena stvar, drugo pa slavljenje Boga. Na Boga se obračati, vedno Bogu zaupati, ne zaupati v človeka, ne zaupati vase, ker to kdo se zaupaj vase, ne? Ampak zaupati v Gospoda, ne se zanašati nase, ker to prenese travmo. Če pa zaupamo Gospoda, pa ni nobene travme in zginejo strahovi in zgine vse, ne? Mislim, tudi to meni pomagal, ne? Ker sem videla, kako Bog zame skrbi, kako Bog name gleda pozitivno, v Božjih očeh nisem hudičev pomš, ampak sem njegov ljubljeni otrok. In to ti pojda občutek ljubljenosti, no? In tudi to otrokom, predvsem, da jih ne navezujem nase, ampak na Boga. Ker če jih navezujem nase, ko bodo šli v tukaj stran, kaj boš imel poj, ne? A Boga imaš pa vedno. Tudi ne navezovanje na svoje starše, ker starše so svakih jakih, ne? Ja, imej rad starše pa vse, ampak lej. Kako pa animatorje formirate, da to počnejo, da ne navezujejo nase, ker tega se med animatorji, po moje, kar zelo veliko lahko pojavlja, saj moje izkušnje so take, da na različnih koncih. Na eni strani to, veliko. Na drugi strani pa, če imajo kakšne težave od doma, da matratirajo pa otroke. To zelo preganjamo, ne? In jim tudi rečem, recimo, jaz nisem sposobna biti tako nežna kot vi, materinska, sem bolj očetovski tip, pa ne, zdaj mislim, da sem kaj LGBT, ne, ampak sem pač bolj tak tip, bote jim vi kot mame, otroci rabijo oboje, jaz bom tiste red postavljala, vi pa drug del dejte, to ne mora biti tista oseba, ne, morata biti oče in mati. No, kaj ta drug del, to mene, matra? Ta ženska, nežnost, sprejemanje, naročje, maternica, da se z njih pogovarjajo več, jaz se lahko... Ampak tukaj se zelo hitro pa lahko zgodi navezovanje nase, ne? Ja, odvisno, kaj se pogovarjajo z njim, ne? Tega ni, pri nam skoraj nisem, pa pojem sem tudi vesela, če so tako prijatelji, tudi animatorji, so med sabo zelo prijatelji, ker se mene malo bojijo. To je vedno tako, ne? Če so starši preveč popustljivi, potem se otroci med sabo sorojenci kregajo. Če se pa mehen staršev bojijo, pa med sabo potegnejo skupaj. Ja, skupaj potegnejo. In tukaj animatorji zelo skupaj držijo in se tudi izven naših programov družijo med sabo. Zato sta vidve sestro skozi skup držali. Skozi skup držali. Sestra je mene skozi branila pred starši. Ne? In kot je mogla mama ven zapreti, da je sploh me lahko premlatila, ker je ona, ne, da, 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 boli, ba, ne. In sestra je bila res zelo dobra. No? Se še zdaj sva zelo prijatelje. Kaj pa zdaj, kakšno življenjsko pot ima? Ona pa 9 otrok, ima zdaj že 9 vnukov. Se pravi, se je podoben, kot vi. Ja, sem na drug način. Ja, na drug način. Ampak ona zdaj živi za vikende, ko pridejo otroci po vnuki na obiske, s kom pa skos. Ja, ona ima drug delavnik, dela pa isto. Tako je zdaj, ki je šla v penzion, še veruk uči, da ima še naprej otroke, ker tudi zelo rada uči, pa smo se zelo podobne v tem, ja. Zdaj smo že začela malo mladih, kako vi vidite sedanjo mladinsko pastoralo, se pravi takrat, ko vstop v puberteto, začne razmišljati svojo glavo. Tako imamo občutek, a ne, že prej ste tudi rekli, da druge skupine so bolj ali manj velikrat falile, ko ste jih videli v vaši hiši v Kanjem dolu. Se mi zdi, da ste tudi za oratorij ste rekli, da je prešvoh, govori vas, da je o animatorjih, ne, kako vi vidite ta pravo mladinsko pastoralo, tako kot bi bila smiselna? Mislim, da so mladi zelo zahtevni, uprejo se samo tam, ko so starši proti. Če starši podirajo vzgojo to, ko je, drugače pa se vidi, recimo, zakaj grejo ta Scutum Fidei, ker smo v cerkvi preč popustljivi, zakaj grejo sekte, no se Scutum Fidei je nekaj vrste sekta, ne? Zdaj, to ima kako ima kvalitetno urbano šifro, zdaj, kaj te prešudente, ne? Te zornice, koliko ljudi hoti v zornici, zdaj bomo videli, kaj bo s tem, bodo v oktobru rožen venc molil. Zdaj, eni pravi, da je to pretiravanje, ampak neka moškost se bo pokazala. Ne? Mladi to hočejo, eno resnost in zahtevnost in mislim, da zato imam jaz toliko. Zdaj imam problem, ker imam preveč animatorjev, ne? Glede na število otrok. Polecali skoraj na tri otroke na animator. Ne? Koliko je bilo? 88 animatorjev, pa nekaj čez 300 otrok. Ne? In to šolo zelo resno vzamem, tudi v šoli za animatorje, letos je koliko 20, pa 16, 36 novih devetošolcev, zelo resno vzamemo in so zadovoljni, ker jih resno vzamem. Jaz to vzamem, če od otroka mladega človeka veliko zahtevam, da mu s tem izkažem spoštovanje. In če malo zahtevam, s tem mu sporočim, da ga ne spoštujem, da mislim, da je on nesposoben.
iz svoje izkušnje vem, kako sem da užaljena, v šolo sem mi zelo potuho dajal. Verjetno sem videla, kaj se doma dogaja in sem imela potuho pri učiteljih. In mene je to ponižvalo. A mislite, da jaz nisem sposobna kaj več od sebe, da mi daš petko, čeprav sem tam nekaj jamrala. Ne? Zato te otroke s posebnimi potrebami pa to obravnavamo, kot da so enaki in jim posebej pomagamo, ampak od njih pričakujemo, pa so zadovoljni. Pol imamo pa še mnogo nekih segmentov mladih, ki so pa bolj ali manj daleč stran od cerkve. Te vaši animatorji, ki jih imate, so verjetno bolj ali manj iz dokaj urejenih katoliških družin, kjer so imeli tudi doma katoliško vzgojo približen, ali pa, da so pri vas že toliko zrastel skozi program, da so začutili pomen in lepoto. A ne? Ogromno je pa mladih, ki jim vera sploh ni bila predstavljena, ki živijo daleč stran od teh norm. Kaj vi mislite o tem? Je to pač treba se s takimi tudi mladinsko pastoralo iskanje iz teh izgubljenih ovc, kako vi osebno doživljate svoje poslanstvo v zvezi s tem? A ste vi poslana samo k tem, ki so že katoliško osnovani, ki imajo osnovo katoliško, ali ne? Jaz nisem imela nikoli tega v glavu, da bo meni bolj tako hodil. Sem pač delala, kot sem znala, red sem zahtevala, ker sem jaz delala tako prav, je pač tako ratal. Ampak pride k nam ogromno otrok s posebnimi potrebami. In tudi med animatorji v tej generaciji, zdaj prejšnji vikend, od 16-ih sta bila dva, ko se reče ADHL, kaj že. Ja, pa avtisti so vmes, enega avtista vmes, tudi med animatorji, hudega avtista. In so starši zelo hvaležni, da ga spremam. Je pa tako, ker je večina jedro je zdravo, potem tega za sabo potegne. Recimo, pretekli vikend sem imela enega, ki je mamica 3/4 ure, čist izpita. Ob prihodu, hvala, ste ga sprejeli, 2 dni, da si doma z možem spočiva, jaz ne moram več. Tak velik problem. Tudi polet, ki je bil kar hud problem. Ampak jaz sem mu jasno povedala, tako, pa tako, pa tako, ti si sposoben. In te stvari, ki sem večkrat prej govorila o težkih razmerah doma ali pa če nekdo drugačen, smo dali v katehezo, sem veliko tega imela, da če otroci taki pridejo, kako naj animatori z njimi ravnajo. In ta fant je tako poslušal in je 2 dni sodeloval v nulo. In ker prišel oče, se nekaj pogledajte, on je sposoben, lahko 2 dni je sodeloval. Ni kričal, ni skakal okrog, ni brcal, ni motil, ne, je poslušal, je znal, kar sem ga vprašala. Je rekel, no, saj 2 dni. Se nekaj, ne 2 dni. Zdaj to gledajte, da te doma nadaljeval, povejte mu, da je sposoben, da lahko. To ni spoštovanje otroka in ljubezen, da rečem, on je pač drugače ne more. Tudi plesati naučimo, take hude avtiste, pa polet starši večina sploh ne opazijo, da je vmes hud avtist, ki ni znal leva desna narediti. In je plesal zran, kot vsi ostali. In je poje mamica jokala, rekla, prvič ga vidim nastopati, žol vedno reče, on ni sposoben. Se je pa res animatorka z njim ure in ure in ure in ure matrala. Verjeti v posameznika. Tako. No, ampak kaj pa te mladi, ki imajo zelo drugačna ideološka, zdaj že prepričanja in tako, ne? Ali v zvezi z teorijo spolov, ali v zvezi z užitkarstvom, ali v zvezi z tem, kakšne ideje imajo o svoji prihodni poti. Ja, k nam lahko pride, kdor hoče. Imate kaj stika s tem? Ja, imam velik. Pride lahko, kdor hoče, ma jaz jasno povem, če se strinjaš, se strinjaš, če ne, ne. Pa kakšno ostane zaradi prijatelja in se ga počas prime, kakšen pa gre, ne? Ga pa ni več. Recimo, jaz tudi se ve, da ustrajam, da so lase speti, da so dostojno oblečeni. Zdaj ponovim tudi, ker vidim, da ne nosijo sabo za v nedeljo lepe obleke, napišem, da mora med seboj lepo obleko za nedeljsko mašo in jo prinesejo. Ne? Tudi začeščenje, že veliko otrok prinese kar sabo, čeprav ne rečem, da so začeščenje punčke v kikelcah veliko, a ne? Same od sebe prinesejo sabo za Jezusa, da so lepo oblečene. Če sprejme, sprejme, če ne, ne, vrat ne zapiramo, je odprto, da pride in odprto, da lahko gre, če mu ne paše. Ne popustim pa ne. Tudi Jezus je rekel, ali hočete tudi vi oditi? A ne? In jaz to ne štejem kot neuspeh, če kdo odide. Lej, Jezus je tako učil. Svobodna volja, ne? Svobodna. In jih imam polno. Ne mi reči, da nimam otroka. Ker so mi leta in leta govorili, če už tako delala, ne boš imela. Sem rekel, ok, jih pa ne bo. Grem še zmeri lahko za kuharco ali pa za čistilko. Vem, to ni v podčast, ne? Ja, meni ne. Kaj pa nasploh karizma šolskih sester, ki jim pripadate? Kako jo vi doživljate danes? Ker je vseeno, ne? To je treba stalno nekako transformirati, ne? Mečkan so se tudi vaše sosestre že postarale vmes. Ja. Kako vi to doživljate? A je tudi kakšna napetost v zvezi s to karizmo? Ma ste noter iskanja intenzivna? Vidim, veliko redov je tako mečkan pod pritiskom v zadnjih časih, no?
Lej, Slomšek je želel, da pridejo sestre za vzgoj ženske mladine v slovenščini. In potem je to mati Margareta uresničila in ona je rekla, samo ljubezen do teh zapuščenih otrok me sili, da ustanovim novo skupnost. Naredim ta korak, da se je odcepila od graških sester. Se pravi, imamo graške sestre, tek so danes frančiškanke, tek so slovenski bistrci. In Slomšek je to slovenščina, vzgoja otrok, tam, ker potrebujejo. Mati Margareta, tam, ker potrebujejo ti otroci. Takrat je bilo pač sirotišnice, pa šole, danes to ni potrebno, danes pa najbolj manjka otrokam ne hrana, pa obleka, pa osnovna vzgoja, to pa tudi osnovna vzgoja, je manjka evangelij. To jih nikjer ne učijo. In jaz tukaj to vzamem. Vzgoja slovenskih otrok pridejo tudi iz zamejstva, ne? Ampak prvem je slovenščina. Pa hodijo ti starči, ki so v Bruslu, pa v Luksemburgu, pa v Nürnbergu, pa v Trstu. A ne? Leto smo imeli enega Maročana. A res? Ja, ampak le, tako je. Prvi ruku imam tudi zdaj, da sta dve mamice, ne? Ampak jaz svoje povem. Je mamica takoj rekla, ena, če vam je proti, sem rekla, jaz se s tem absolutno ne strinjam. Otroka nista kriva, jih ne bom. Ampak ko smo glih temo, Bog je naš oče, je takoj punčka rekla, midva pa nimava, sa dvojčka, ne? Pa nimava očija, midva ima samo dve mamice. Sem rekla, lej, ena je tvoja pravi mamica, ki te je rodila, druga je tvoja krušna mamica, kot je izmel krušnega očeta, svetega Jožefa, sigur imaš pa nekaj pravega očeta. Mogoče že da je ugotovila, ali ne boš, kdo je pravi oče, imaš pa sigurno pravega očeta v nebesih. Tako da s te stvari jasno povemo, hkrat pa pazim, da otroka ne prezadanem, ne? Ja, tukaj je res spavzak terena, ne? Ja, ampak glede, tudi Jezus je imel krušnega očeta. Tist ni bila običajna družina od Jezusa, ne? Ja, in to je tudi, glih za današnji čas se zdi to zelo tako fajn, no? Mene tudi to nagovarja, da je bila tista družina čisto odštekana, ne? Mi daje tako pomiritev, da včasih ne da bi tako hotel, ampak če nisi iz škatelce, si še bolj mogoče v Jezusovi bližini lahko, ne? Še bolj začutaš njegovo bližino lahko, ne? Ja, no, ampak recimo prej, ki ste rekel, naša karizma, ne? Drugo ta mati Margareta in sveti Frančišek, smo Frančiškove sestre, pa tudi ta preprostost, skromnost in biti na razpolago tam, kar te cerko potrebuje. In to se mi zdi, da to, kar jaz delam, da je to čist v skladu z našo karizmo. Če pa drugi, pa nisem jaz kriva, ne? Dolg časa sem vabila zraven, so rekla, da se tako nadela, da to ne gre, ja. Zdaj meni, da bo ena sestra počas prevzela, ne? Če sem prav razumel, pa če vam to ni preveč intimno, kje se znotraj reda najbolj lomijo, na katerih doktrinah, na katerih konceptih, na katerih pristopih, da najbolj ne gre, kao, da se tako nadela? Temno, a ja, zaradi mene, ker sem prestroga, zame je bilo to, da sem prestroga, pa zelo se bojijo, da bodo kakšni starši tožil, to se zelo bojijo, zato sem tudi mogla pred parom letom podpisati, da eden ni stvar šolskih sester, ne? Da ni imel nič tem. Mislim, da je to problem, če bi tožil, da pojel... Zaradi tega, da ne, se zaščiti. Ja, da se zaščitijo. Po en sem to razumem, po drug sem se pa čutiš tako, ne? Član družine sem, ampak le, to je njihov problem, ne moja, ne? To mislim, da je najhuj, pa jaz sem bila vedno drugačna, ne? Zelo, že od otroštva, ja. Že od otroštva drugačna, samostalno drugačna. Vedno se pa nekdo, ko sem prišla noter, sem jo hoteli že vendati in vedno se nekdo potegnil zame, da sem jo obdržal. Kako je razločevati med doktrino reda na eni strani, pa med tem, kar ti Bog govori individualno na drugi strani? Ja, normalno bi bilo, da recimo se lahko s predstojnikom pogovoril, zakaj tako razmišljam, a ne? Ampak osebno pa tako gledam, učili so nas, pokorščina je, da vedno bogaš predstojnika, razen, če je proti vesti. In da jaz pustim otroke, če mi Bog otroke pošiljam, je proti vesti. Ker nikoli nisem sama vabila otrok, ampak sem rekla, Gospod, kogar ti želiš imeti, tistega pošli. To, kar želiš, da delam, ti poskrbi. A ne? In tudi, ko sem prišla v Kanjedov, sem vedela, sem popolnoma nesposobna in hišo obnoviti brez denarja, tudi če imela denar, ne bi znala obnoviti hiše, ne? Tega nisem znala delati in ne znam vzgajati. In sem takrat kupila, čeprav nisem imela denarja, kip svetega Jožefa delavca, pa brez madežna in sem nekaj tako. Gospod, če res želiš, sveti Jožef ne poskrbi za hišo, brez madežna pa za vzgojo. Niste šla ceglo kupovati, ampak kipe. Tako, cegle so pa ljudje prinesli za ston. In sem takoj postavila tako Bog kot Jožefa brez madežno. In sta prevzela. Pomagala. In sta prevzela, ne pomagala, prevzela sta se vzela svoje roke. Ja. Vi imate itak najbrž domnevam polno nekih znamen / čudežev, ne, ki vas, malih čudežev, ki se dajo fizikalno razložiti, ampak so vsem v bistvu taka naključja, da rečeš, to ne more biti sam naključja. Ne. Katere vam najbolj ostajajo iz te vaše zgodovine? Ena je glihta, ne?
lastna hiša, se pravi glas, pa pol, hiša, da se to zgodi. Ne? Ali pa to poklicenost, ono, ko sem prej rekla, glede obhajila, pa spovedi, eno tako je bilo, zakaj vedno se takoj naredim. Ne? Ko sem jaz prišla po enotr, so rekli, ne grem prej študirati, ko sem takih razmer in sem bila kot kandidatinja, pa sem študirala glasbo. In potem enkrat predstavnica pokliče, prav, zdaj gre sestra Mihelka v novicijat, a pustiš tudi, pa greš nov novicijat. Sem rekla, ne, sem navajena, ker začnem, tudi dokončam. In potem sem šla čez dve leti v novicijat, ne, sem bila dve leti za Mihelko in ko je imela Mihelka, pastor Aleksandra na Sveti gori večne obljube, sem jaz orglala pri teh večnih obljubah in sred, ko spoh nisem nič mislila, ne, sem tudi spet zaslišala glas, sem rekla, ti bi mogla biti zdaj tam spodaj, med večne, ker sem je pustila dve let čakaš, boš v enem letu umrla. Je značila tako jokat, gor spok nisem mogla orglat, nič nisem mogla, wow. Solze sem tako dol tekle, pa sem se pa pomirila in sem pozabila na stvar. Ma to je bilo na Svetega Frančiška, julija sem dobila klopa, ker nisem mogla, zdravniku so lepa tak čudne razmere, da mi nihče ni varjel, da ne moram, da sem polna, da ne moram, ne. Sem prišla čez dva meseca, 17. septembra, sem bila že v kritičnem stanju in so me 4 dni od mrtvih obujali in potem kasnej sem se spomnila, preko enem letu boš umrla, ne. Ampak takrat mi pa je Marija zvolekla, da sem lahko prišla nazaj. Sta se tudi ona dva pogajala, ok? Ja, očitno, ne vem. Je rekel, da še ni čas, da bo prišla kasnej po me. Ampak, a bi Bog res tako stvar rekel? Ne, to od mene ni mogel biti, ker prvič si nisem želela umreti, drugič nisem... Od hudiča, recimo. Ampak dejansko se je pa tako zgodil, ne? Aha, ni bilo tako... Rečen kot kazen, mislim, kaj jaz sem to kot kazen dobukal, ne? Ne, ampak ker ni. Kot ker tudi... nisi tako naredila, bo zdaj. Ne, sem je pustila čakati, se ne pustim čakati. Tako kot Adam pa Eva, tudi nisla kaznovana, ampak to je bila posledica. Jaz ločem med kaznjo pa med posledico svojih dejanj, ne? Se pravi, ste to zdaj doživela kot neko usmiljanje, kot neko dodatno podarjenost. Ja, in tega ne bi zamenala z nikomor. Ne bolezni, ne tega treba takoj narediti. Od takrat, kar je Bog rekel, sem vedno takoj naredila. Nisem koli čakala. Pa je bila še ena bolezen, ne? Ali je bila to ta ista? Ne, to je bilo pa poj pred 4 letam. Ampak tudi isto sploh ni bilo. V bistvu diagnozo so postavili, pa se je pa skazali, da je bila samo izgorelost. Se pa noben ne obvaruje. Čeprav pravijo, da obilica dela ni vzrok za izgorelost. Ne? Ampak po odstoto molitve. Jaz sem cel poletje garala in nisem več molila. Jaz... Na duhovnih vajah skos molite, ne? Ja, ja, ali pa žrebramo, jaz pa med molitvijo razmišljam, kam pa je za narediti. Se in prav, tu... vam je ta molitev na samem veliko bolj dragocena kot ta z otroki. Ja, to itak. To itak, zato, ko se za animatorji molimo hvalance, večerance, vse, ne? Ampak, če sem jaz v Kanjem dolu 9 tednov skup ustajala ob 4-5, pa hodila spat ob 10 in se nisem jaz ustavila niti za pojest, da sem samo v stoje metala vase, to mora telo crkanti. Za konc vprašam še, kakšni so kaj načrti za prihodnost, če bo Bog dal. Na začetku sva že govorila, da so pri vas načrti narejeni do naslednjega septembra, če bo Bog dal. Kaj več? Ne, jaz sploh nimam načrtov. Moj osnovni načrt je, kar Gospod želi. In tudi za naprej je odprto. Če bo, bo tako šlo naprej, če mu ne bo prav, naj pa drugače naredi. Jaz delam, kar moram, toliko kot moram, toliko pa gledam, da recimo zdaj, ko sem veruku vzela, dam 1 uro na dan, ker mi že 1 uro utrudi, a ne, da ne vzamem več. Ne. Se starost pozna to, ali? Zelo, pa od takrat sem pregorela, se nisem več k sebi prišla. A res? Ja, ja. Ampak ste se pa naučili poverjati naloge, čeprav razumem, v veliko večji meri kot prej, ali kaj? Bolj delim se, sem se že prej trudila, ampak se le še vedno utikam. Ja, trudam se, kakor moram, da psim, pa da se ne segiram, če ni glih 100% narejen. Kakšna bi bila vaša idealna vloga na duhovnih vajah? Da bi bila sam en tam mangelček odzadi, ki bi čuvala vse skupaj, ali kaj bi bila, recimo, če bi zdaj šli v tako vlogo, kot bi bilo najbolj za vas, pa za voditelje, animatorje in otroke? Ja, kot stara mama, ki v kot sedi pa moli. A ja, da bi prav šla v to obratno, kot je bilo pred izgorelostjo. Se pravi, tam niste nič molili, zdaj pa ne bi imeli skoraj nič interakciji, sam molili bi, pa zgodbice bi najbolj še vedno govorili. Ja, pa zgodbice pa tudi, lahko po crklaško, stara mama, pa pomagam, sej, sodelujemo pri pripravi programa, ne, vedno več imajo oni. Najtežji kuhno spustim iz rok. Zato, ko pa ne finančno, ne uno, ne prideš skozi, če drugi kuhajo, pa ostanki hrane so, pa... Jaz pa le gledam, kaj se porabi. Malo tako na Don Boska, ne, rabeš kakšen čudež vmes, da se zvoz. Ja, ja. Ne, ker vidim, kaj ljudje prinesejo, kaj je v skrini, kaj je v shrambi, da vedno, a ne. Ja. Pa, ko grem v trgovino, rečejo, pa naročci pripeljajo. Ja, jaz takrat, ko vidim, da nekaj v akciji, vzamem ogromno, ne. Ja, jaz, ko jih imam malo več, tudi vidim, cenim to, da jih naredite te duhovne vaje.
cenovno dostopne, ne, ker vam ne bi bilo treba, ne, ker imate dovolj udeležencev, vam bi kamot za 20 evrov povišali, ne? Pa sem vam hvaležen, ker takrat v stični, kaj je bilo več, ne, za plačati. In je bilo tudi, je bilo za vsega otroka, ja. Je bilo tudi pol manj cenovno dostopno. Ja, za tiskno veliko otrok ne more, ne. Včasih so se jezili starši, so rekli, kaj, jaz moram toliko plačati, kaj enega, uno pa tako pusti, nekaj pa še vi imete več, ne. Ampak pa je to ni zalegal, sem pa rekel, lejte, recimo, zdaj 90, ne, a vam je 90 velik za enega plačati. Jo, ne, ni velik, samo un ima pa manj. Ja, to je pa spet tista prilika Jezusova, ne. Vinograd pa je ena ura pa tisti, ja, ne. Ja. No in tudi to sem staršem hvaležna, da sem se naučila z denarjem delati, da s tem skozi pridem, ne. In se pravim, jaz sem vam hvaležen za to. In tudi za to epizodo. Hvala vam, dolgo sva se razgovorila, pa bi se zlahka še, jaz imam še polno praktičnih in duhovnih vprašanj, ampak mogoče kakšnega off the record. Hvala res, da ste bila gostja v mojem podcastu. Vem bohlone za povabilo.